Najprej bi rad priznal, da ko sem spremljal na mestnem konferenca predstavnikov Termita, me je bilo strah. Zgrožen sem nad tem, kar sem slišal. To je bilo 60 minut cone somraka. Slišali smo, da je to, kar počenja Termit v Moravški dolini, pa tudi širše Sloveniji, dobro, koristno, potrebno, etično in pošteno. Najbrž v to spada potem tudi bolezen naših sokrajanov, rak, silikoza, astma, otrok, vse to je dobro, koristno in potrebno. To me malo spominja, kot če bi rekel, da so zavezniške sile osvobodile Nemčijo, dokazale obstoj koncentracijskih taborišč in potem bi nacisti mirno sklicevali novinarske konference še naprej in dokazovali, kako je bilo vse zakonito in je bilo zakonito, taborišča so bila zakonita, kako je bilo pravzaprav vse v najlepšem redu in da so samo spoštovali zakon. Ne? Rečeno je bilo, da Termit živi od trga, jaz bi pa rad povedal, da Termit živi od bolezni Moravčanov, od krvi, ki jo sesa to podjetje. Rekli so, da nam vračajo naravo, kot je bila. Ta narava, ki jo dobimo od Termita, je nevarna in je strupena. In rad bi rekel, da to, kar ste danes slišali, je ime za okoljski kriminal. Strokovnjaki, ki so se pojavili na tiskovni konferenci, so dobro znani obrazi, poznamo jih v Moravčah. To so obrazi, ki so vse čas podpirali Termit in imajo roke do komovcev umazane s to podporo in raznimi tako imenovanimi analizami, ki kažejo, da je vse v najlepšem redu. Takšne strokovnjake v Sloveniji ne potrebujemo, lahko odidejo v Afriko ali pa nazaj v 19. stoletje, odkoda so prišli. Ta stroka je pravzaprav takšna stroka, da bo toliko časa ponavljala zadeve, dokler ne bo v prid podjetja Termit. In vsa ta stroka, zanimivo, je na plačilnem spisku tega podjetja. Tako kot se danes slišali izjave ljudi, ki so večinski lastniki tega podjetja in branijo pač svoj umazano pridelan denar. Slišali smo že v preteklosti, da je bil vsak dvom odveč glede tega, kaj počnejo, da so to nenevarni odpadki, da je to neškodljiv pepel, čeprav vemo, da so noter težke kovine, arzen, da je radioaktiven in tako naprej, da so vse analize bile v redu, čeprav so bile tudi analize verodostojne, najmanj 4 velike analize, ki so kazale, kaj se tam dogaja, a ne de? No in vprašate me, če komu od teh ljudi, ki verjamem, jaz jim ne verjamem absolutno niti besede, še celo kakšnega kraja ne znajo izgovoriti v Moravčah pravilno in prašal bi jih, zakaj tega, kar nam vozijo, ne odlagajo na svojem dvorišču ali pa v svoji bližini, kjer stanujejo, ne? Zakaj iz teh čudovitih gradbenih materialov, iz katerih nikoli ni bila zgrajena niti ena hiša, ne zgradijo svoje lastne hiše, najbolj še nekaj narobe. Skratka, gre za popolno nezaupanje, ki ga izražam do predstavnikov Termita in takšne stroke, ki ne sodi v naš čas in v Evropsko unijo. So povsem nevredostojni in seveda bo ministrstvo, ARSO in nacionalni laboratorij povedal svoje okrog tega, kajti oni so avtori in plačniki in naročniki te analize, ker se pa mene kot župana Moravč tiče, bi pa rad povedal naslednje. Da edina resnica, ki je bila danes izpovedana na novinarski konferenci, je ta, da ima to podjetje še vedno vsa potrebna okoljevarstvena dovoljenja. Vprašati se moramo, v kakšni državi živimo, da ima lahko takšno podjetje, ki zastruplja okolje, ki navaža nevarne odpadke, še vedno vsa veljavna okoljevarstvena dovoljenja. In zato smo se tudi dogovorili, da bomo ves ta čas opravljali sami nadzor nad tem, kaj se dogaja na tej deponiji Drtija in ta nadzor opravljamo in danes lahko sporočim, da se na tej deponiji dogajajo nenavadne stvari. Namreč še vedno vozijo kamioni, še vedno
razvažajo in razkladajo določen material, sekajo drevje in skratka skušajo zakriti nekatere zadeve, ki jih očitno ne sme videti naše oko. Tisto, kar so povedali, da ograjujejo, so zelo malo ograjevali, večinoma so nevarne snovi samo stresali in jih zakopali in jih skrili. Ne? Tako da bi rekel, da je to, kar se dogaja, nadaljevanje stare zgodbe in zato smo tudi že dan, dva nazaj prijavili na novo inšpekciji, da se na Termitu dogajajo iste stvari, kot so se prej in upam, da bo tokrat inšpekcija hitra in da bo posredovala, kajti Termitu je dejansko treba ustaviti to dejavnost, ki jo opravljajo. Mi od države enoznačno zahtevamo program sanacije za datumi, zato da se to področje zapre kot sarkofag, da ne bo več izcednih voda, ki so kontaminirane, kot kaže ta državna analiza, ne? Podtalnica je kontaminirana, da Termit plača to sanacijo. Predvsem pa smo najbolj zainteresirani za to, da se na to področje odide z nekim močnim radarjem za kovine, kajti želimo odkriti tisto, česa se najbolj bojimo. To so pa sodi s fenolom. Fenol je izjemno strupena tekočina, ki je v sodih spravljena v tej deponiji in samo z radarjem lahko odkrijemo te sode, da jih odkopimo, preden začnemo sanirati, kajti 2 mm debela, ne, pločevina, ki varuje pred iztekanjem, lahko v desetletjih preperi in potem si predstavite, ko bo to, pogledajte si morda, koliko miligramov je potrebno za to, da človeka ubije fenol, ne, potem bo ta fenol začel iztekati v izcedne vode, v datiščico, pa naprej v Kamiško Bistrico in v Savo. To je naša glavna skrb, to ni skrb moralčno, to je skrb vseh slovenskih državljanov, da ne pride do ekološke katastrofe širših razsežnosti. In zato najprej zahtevamo odkritje teh sodov in izkop teh sodov, preden se gre na sanacijo ostalih nevarnih odpadkov. Zato tudi pravim, da je ta deponija Drtija mati vseh ekoloških katastrof v Sloveniji. Srce tega ekološkega, protiekološkega, umazanega omrežja, ki je odvisen od te deponije in ki zdaj le začenja dihati na škrge, zato ker je zadeva pristižena in začenja potem tudi odvažati torej te svoje čudovite proizvode, ne, drugam, na druge lokacije, recimo v Trbovlje. No in rad bi rekel, da hobotnica seveda se brani. Dobički so fantastični, ki jih torej to odlaganje nevarnih in strupenih odpadkov omogoča. In zato tudi ponovno poudarjam in na tem bomo vztrajali do konca, da je potrebno trajno oduzeti Termitu okoljevarstveno dovoljenje. Ne? Mi se moramo na konc koncu kot družba odločiti, ali bomo država državljanov in potem tudi zdravega in čistega okolja, ali pa bomo država umazanega kapitala, ki bo uničil še tisto, kar je zelenega ostalo na teh grobiščih, ki jih imamo posejanih po Sloveniji, kjer so nevarni odpadki. Tisto, kar lahko zatrdim, je samo eno. Novih tovornjakov z nevarnimi odpadki v Moravčah ne bo več. Ne bo več. Če kdo misli, da bo tole trenutno prepoved dvignil in da bo spet začel se vod, ko običajno, se zelo, zelo moti. Mi bomo, če bo potrebno, s svojimi telesi preprečili nov dovoz novih tovornjakov in bomo pripravili, ker pač upam, živimo v demokraciji, bomo pripravili to podjetje in tudi državo, če bo potrebno, za to, da upošteva voljo ljudi. Mi te umazanije nočemo več in ne bomo dopustili nobenega kamiona več. Upoštevali boste voljo moravškega ljudstva, pa tudi verjamem voljo vseh tistih poštenih Slovencev, ki se zavzemajo za zeleno Slovenijo. Zato lahko svojo izjavo zaključim s tem, da nikoli več, kot poznamo že to izjavo, nikoli več ne bo tako, kot je bilo. Ne v Moravčah, pa tudi v Sloveniji, ne. Začenja se neko novo gibanje za drugačno Slovenijo
In če so morda še nekaj tedov včeraj sanjali, kako je pri nas vse v redu z okoljem, dan smo se zbudili v dan, ko smo gotovili, da je Slovenija umazana kot neka dežela, kot neka država tretjega sveta, ne pa kot članica Evropske unije. In zato danes že pozivam, da stopimo skupaj, zato da oblikujemo neko platformo, ki bo to Slovenijo spremenila in jo naredila ponovno zeleno. S tem bi jaz svojo izjavo zaenkrat zaključil in sem odprt za vaše vprašanje. Prosim. Še vedno govorimo o okoljevarstvenem dovoljenju za predelavo odpadkov. Ja, ja, tako. Gre za to, ta isto dovoljenje, ki je zaenkrat samo začasno, ne, da ne, umaknjeno. In še vedno živimo v času, ko nam grozi, da se vrnemo v obstoječe stanje, kakršno je bilo pred tednom dni. Tako da je morda dovoljena samo ena bitka, vojna je pa še vedno tu na pragu. Drugače, kar se pa tiče sodov, imamo pa izjave tukaj kar več kot 10 prič ljudi, ki so ali pa so bili zaposleni v Termitu in se niso pripravljeni izpostaviti medijem v tem trenutku, zato ker živijo pod grožnjo vodstva Termit, da izgubijo službo. In imamo te izjave, ker natančno vemo, kje so te sodi zakopani, kdaj so se zakopavali, to so šoferi tovornjakov, ki so vozili na to deponijo. In ko bo potrebno, bomo tudi seveda te ljudi potem tudi poklicali in bodo lahko pričali o tem. Upam pa, da bo država sama naredila, kot sem že rekel, ne, da smo, tle se pa strinjam s Termitovci, ne, samo 3 vrtine so bile, pa poglejte, kaj so najdeli. Kaj, če bi naredili 10 vrtin? Kaj, če bi naredili 15 vrtin? Ne? Kaj bi še vse našel na tem področju, ki so zakopali in skrili in skrivajo zdaj dnevno naprej, kaj ti buldožeri danes, zdaj v tem trenutku, zakrivajo še tiste kritične točke za to, da bi torej to podjetje spet prišlo do svojih papirjev in da bi delal naprej po starem. Sam tega, kot sem rekel, ne bo več. Juk, Aleksandar, kako pa komentirate to, da so dobili nagrado Arsa? Za prav to, za kar so zdaj v bistvu... Ja. A bilo sem gledal? Aha, pardon. Ta nagrada je izraz, bomo rekel, tega, kakšna je bila naša država, kakšne so bile vlade, pa ne bo to vlada Cerarja, vlada torej Bratuškove, vlada Pahorja. Skratka, vse te vlade so svojimi dokumenti, svojimi dovoljeni dopuščale, da se Slovenijo torej onesnažuje preko vseh možnih meja in ne v skladu s tem, kakšne so evropske direktive na tem področju. Tudi na papirju je bilo mrsikej vse lepo urejeno, dejansko se je zakopavalo vse, kar je prišlo in bolje bo strupeno, večji dobiček je bil. Tako da to, kar se zdaj dogaja, je pravzaprav prvi pomladni cvetek tega, da država morda začne razmišljati nekoliko drugače in v tem smislu velja tudi moja podpora ministru Zajcu, temu, kar počne, da se je uprl pritiskom in da je dejansko analizo, ki je bila verodostojno narejena v nacionalnem laboratoriju, predstavu, brez da je bil politično friziru in da stoji za tem, kar je povedal. Tako da upam, da bo tako ostalo, nimamo pa nobene garancije. Jutri lahko tega ministra odnese in lahko smo spet na začetku, tako da želim, da bi to, kar se zdaj dogaja, postale trajno, da postaje trajni standard za celotno Slovenijo, in da pravzaprav začnemo sanirati vse tiste desetine moravč, ki so še po Sloveniji in kjer so te zadeve zakopane. Vemo pa vsi v Sloveniji, koliko je tega, tako da pravzaprav smo pred tem, da šele začenjamo to novo poglavje za Slovenijo in upam, da jo bo vsaj na nek način ozdravilo, ker nas bo pravzaprav ustvarilo neko konkretno dejavnost, ki ni politično leva in desna, ampak bom rekel, smo vsi skupaj lahko za tem, da poskrbimo za svoje zdravo okolje, pa predvsem, da poskrbimo za naše generacije, za naše otroke. Kajti bojim se, ko bo prišel račun, ki nam ga bo izstavila naslednja naša generacija otroka, ne, da nas bo vprašal, kaj ste počeli, da ste to naredili z naše Slovenije. Takrat se bojim, ali bomo mi znali odgovoriti in da se ne bo globoko sram, ko bomo povedali, da nam je bilo vse eno
in da smo pravzaprav prepuščali zadevo nekim pišmeuhovskim državnim birokratom in pogotnemu kapitalu, da je tako počel svinsko z našo lepo Slovenijo. Aj, spet sem tja gledal. Vse v redu, super. Vse vse dobro spod nastavo. Ok, še kakšno vprašanje? Super, potem pa najlepša hvala, hladno.